Аз може и нутри. Добро, туре. Ко помислим на обдобје 19-тих лет, ми сине у глава опрасање, озирома мислу, кај је прав за прав 19 лет у примерјави с вечностјо? Ин одговор ки се понуди сам од себе, је би реку јасен и неисподбитен. Ниц. Če pa govorimo z gledišča mlade, demokratične države, pa je 19 let večnost. Lahko bi rekli, da gre za jasen znak uspešnosti nekega višjega smisla. In to je ogromno. To si je treba priznati. In paste, to v času, ko potomke evropskih pracivilizacij bogato rijejo po mulju, slovenski narod uspešno kljubuje kvazi demokratičnim viharjem, se izogiba monetarnim cerem ter tajkunizirani družbi. Ampak zakaj ravno mi? Zakaj je tako? In ravno mi bi rekel, ki veljamo v svetovno-evropski konstelaciji borzi človeštva za drugo razredno in hitro pokvarljivo robo. Da bi seveda našli odgovor na to vprašanje, se treba popolnoma, bi rekel, drugače vprašati. Ali gre tu za površinsko, muho enodnevničen slučaj ali za nek globi in stabilnejši dokazljiv razlog? Odgovor je jasen. Ne gre za naključje, ampak gre za neuničljiv, samo ohranitveni genetski zapis slovenskega naroda. In treba se je zavedati in si končno priznati, da smo narod junakov in to nas dela drugačne in močnejše od največjih nacij globusa. Se temu ne bi bilo tako, bi že ko so nas prvič poskušali pohoditi, ostali le zlahka odstranljiv madež na parketu zgodovine. In ta utopična, bi rekel, želja pokoriti, izkoreniniti nas, nas zaslužniti, nam vzeti identiteto, nas katalogizirati, nam se sesti hrbtenico, nas priključiti ali pa izključiti, če hočete. Nima prihodnosti in ne more doživeti epiloga in ga nikoli ne bo. Mi smo, Slovenci smo ginko biloba, ki preživi atomsko bombo. Smo tisti, če hočete po angliško, outsiderji, ki na nogometni zelenici vzenejo 200-krat večjega nasprotnika, ki se že zasmraja in gnije navznoter zaradi nerealne in pretirane samozagledanosti. In se smeji tisti isti, slabi, benigni sali, sezda, kje da je Slovenija, kaj je to, a je mogoče to kaj za nakruh namazati. Zato pa Samir, Jasmin, Aleksander, Miso, Bostjan, Branko, Bojan, Suat, Marko, Dejan, Andras, Robert, Darijan, Walter, Andrej, Dalibor, Rene, Tim, Milivoje, Zlatko in Zlatan ter spoštovani gospod selektor Kek sodelavci. Vi ste heroji slovenskih src. Zakaj? Ker zdaj vsi vedo, da Slovenija ni nekaj, kar namazeš na kruh. In nima veze s Slovasko. Zdaj vsi vedo, da je eno veliko srce, ki utripa ponosno, močno in neomajno. In se ne ustrasi ničesar. Lahko smo majhni, lahko smo skromni, ampak smo Slovenci. Eni in edini, bi rekel, Slovenci v dosedaj znanem vesolju, prostoru in času. In tega dejstva ne more spremeniti nič. Zato kličem bravo, fantje, in vse najboljše, mati domovina. Dobro, tukaj, gremo zdaj to vse enkrat posnet, ker sem se zmotil. Je zdaj posneto? Dobro.